Nominalno, sicer to na posameznika pride minimalni znesek, ampak še celoti pa $100 ja, vsak rekli, mesec. No, ampak če to se štejete za televizijo, pa kar velik znesek, kajti treba je prišteti še nekaj, kar vsi pozabljajo, ne v narekovaji. Namreč ta zakon je bil tudi izrazito socialno naravnan in če nekdo iz objektivnih razlogov ne zmore plačevati naročnine, je tega upravičen in to je v resnici v tem trenutku po mojih podatkih nekaj manj kot 1000 družin v Sloveniji, kar pomeni, da iz tega naslova je treba še tukaj upoštevati 1000krat po toliko in toliko evrov. Zdaj pa, če vse to seštejete, boste pa videli, da gre v resnici znižanja z vidika televizije, torej gledano v celoti, v 10 in zdaj že celo v 100 000 evrov. To pa že ni več zanemrljiv znesek, ampak se kar nekaj pozna. In zato so tukaj cinizmi, ki so bili ves čas prisotni zares odveč. Dobro, to je v redu, ampak če že vi govorite o tem primankljaju denarja finančnih dotacij, mislim, kaj mora RTV pobrati skozi naročnino, jaz mislim, da vsaka družina, ne glede na njen socialni položaj, si lahko enkrat na mesec privošči 96 stotinov, torej ta zakon pol nekako omejuje samo RTV, če gre pri njih za izpad. Ker ne pozabimo, da RTV, ne, in to je dejstvo, to je znano, ima ogromno, mislim, ogromne probleme s financami. Ne. Ogromne probleme. Plus to, da jo zapuščajo novinari, ali pa so odstavljeni. Zagotovo je imela v preteklosti ogromno rezervo, to se zdaj zelo jasno vidi, kajti zadnje poročilo, ki ga je tudi obravnal Odbor za kulturo, šolstvo in šport, je pokazalo, da so v celoti sanirali sprotno poslovanje, kar je odličen izid in to vse v teh pogojih, o katerih mi dva govoriva, obenem uvajajo nove programe, obenem izboljšujejo mnoge dele programov, tako da tega že res nihče ne more več zanikati, primer je zabavni program, to dokazujejo tudi številke ogledanosti in z tega vidika lahko samo ugotovim, da te številke dokazujejo, da pada priljubljenost, o tem smo debatirali v torek. To pa ne vemo, to je šlo za en majhen segment programa, govorim pa o zabavnem programu, tem pa, kolikor je meni znano, vse številke pričajo o velikem povečanju v zadnjih v času od uveljavitve novega zakona. To je Slovenija, pa tudi mi grede, če pogledate javno mnenjske ankete, se to je bilo večkrat merjeno s strani, mislim, da tudi teh osrednjih institucij, ki to stalno počnejo, je zadovoljstvo ljudi sedaj s temi programi večje, kot pa je bilo prej, oziroma jih pozitivno ocenjuje absolutna večina, kar je zagotovo v korist tistih, ki tam delajo. Težave, ki pa so, to se je v veliki meri spustilo, so pa povzročene pravzaprav s enim silno nesrečnim ravnanjem, ki smo mu priča v Sloveniji. To pa je to, da če nekdo si prizadeva za večje standarde, za več demokratičnosti, za več pluralnosti, je zelo hitro izpostavljen z enega dela zelo vplivne, zelo glasne novinarske srednje za sramovanje. Ne. To potem seveda so ljudje pod pritiskom in se zato stvari premikajo tam počasneje, kot bi se lahko. Potem smo mi gledali tudi edin fenomen na svetu, posod po svetu novinari iz ene hiše do druge hiše pazijo, kaj drug počne in razgalejo morebitne manipulacije in podobno. Ne. Pri nas pa se napade in poskuša diskreditirati osebe, ki ne trobijo v isti rok. To pa je rahlo cinično, vedno, povsod po svetu je tako, pri nas je pa tako. Pa nismo mi zdaj Severna Koreja, gospod Grims. Govorimo o demokratičnem svetu, sem zelo jasen bil, o čem govorim. Dobro. Demokratične države, pa seveda, pa Severna Koreja, to pa ni ravno čisto se skupaj. A ni demokratično. Severna Koreja, mladi kolega, vsaj o tem. Totalna demokracija, tukaj je pa pluralizem. Totalitarna, kolega, treba pravilno uporabljati pojme. Sem bolj vi niste cenik, da se jaz malo vrnem tako nazaj. Ne bi niti privatno priznali, da ste tako cenik. Ja, pa zakaj to vas čez? Pa ne, ne zanima me, nisem dobil odgovora, samo za to, ne. Zbodla me je ta legendarna izjava, tako 96-ih stotinih, pa me malo tako zanima. A se malo tako vidite v tej vlogi? Nataknjeni ste dober retorik, to vam nihče ne more osporavati, zato sem tudi rekel, da se pojavite tam, kjer je pač treba razrešiti nek problem, ne? Ste izpostavljen politik in politika je cinična že sama po sebi, tako da...
Zato me zanima ta. V Sloveniji je žal politika doskrat veliko preostra. Osebno moram reči, da bi si želel, da je to približno tako, kot sem mu to priliko odbizal pa zvrt v Angliji ali v Veliki Britaniji, se popravil, ali pa v Nemčiji, kjer pač so tudi silno ostre debate v parlamentu, potem grejo pa ljudje brez problema skupaj podebatirati kam v kakšen sosednji lokal. Vi ne možete za opozicijo. Tukaj v Sloveniji naša opozicija, ko greš skozi vrata, bolj ostra kot pa je na seji, ne, in potem enostavno ne... No, dajte nam nek trač, ajde. A se vam je zgodilo najhujšega strani opozicije, ko ste šli skozi vrata? Kone hodnike. Ne, in osebno, da ste mi odprli to debato. Doskrat. Okoli tega bož, da vam kaj povejo tisti, ki so sami doživeli. Kar se mene tiče, jaz pač občasno dobim kakšno ne preveč ljubeznivo pripombo preko sredstev javnega obveščanja, zato poskrbi silno različen krog ljudi. Sam osebno moram reči, da se zaradi tega ne sikiram kaj prav preveč. Vse se ne morate, to je narava politike, ne? Vse veste. Ja, sem, veste, recimo, mislim, da sem edini v Sloveniji, ki je dobil preko enega najbolj branih tedenskih časopisov tudi direktno kopijo, ampak direktno kopijo, dobesedno kopijo enega nacističnega plakata na svoj račun, samo žid, ker je bil v originalu seveda žid, gre za zgodbo iz nacistične Nemčije, je bil zamenjen v tistem z mojim imenom in priimkom. Šlo pa je za to, da je pisalo, da se bo namreč nemški original se glasi, da se bo ta žid za svoj obstoj moral še upravičiti, bilo je pa to na plakatih, kjer je pač rokav s Hakelkreuzem kazal na eno osebo. Ne. Tukaj je bila direktna kopija objavljena, samo da ni pisalo ta žid, ampak je pisalo ta Branko Grims, da se bo moral za svoj obstoj. A je bil to Mladina mit, mogoče? Ne, ne. Kje pa? Žurnal? Ni bila. Dobro. Najbolj bran tednik je bil. Slovenske novice pa. Nedeljski dnevnik, človek. Nedeljski dnevnik. A je bil? Jo. Mislim, da sem zadevnik. Spoštujem vaše mnenje. Dobro. Da sem, če se vrnemo, jaz mislim, ko govorimo o tem pluralizmu v mediju in tudi sklad za pluralizem bil ustanovljen in tako naprej, ampak se vam ne zdi, da s tem, ko promoviramo ta pluralizem, v bistvu mediji postanejo totalno neškodljivi, v bistvu se oziroma se ne obade stvarmi, ki bi res pač nekaj povedali. Pa me zanima, kako gledate vi na politično nekorektni medij? Se vam zdi, da je lahko on bolj informativen od čiste politične korektnosti, ki smo jo prisotni na RTV in vseh drugih medijih? Preveč čiste politične korektnosti ni nikoli. V redu, ampak politično nekorektno tem, da se lahko prvošči malo več, kot se lahko na nacionalki. Vsak, kjerkoli piše ali poroča, je na nek način pod vplivom tudi svojih vrednot, da pri medijih, ki niso v javni lasti, gre tudi seveda za vpliv lastnikov, za želje lastnikov, to se dostkrat v teh debatah tudi pozablja v Sloveniji, to je lahko veliko bolj usodno, kot pa vsi razno razni politični vplivi, ki so bolj ali manj transparentni, medtem kot tisti vpliv pa je dolgotrajen in prikrit. In je zaradi tega lahko, ko gre za to pravico vedeti, za katero še enkrat poudarjam, štejem, da je najpomembnejša za obstoj demokratičnega sistema na dolgi rok, lahko bolj usodna, kot pa katerakoli druga zgodba. To se tudi žal v teh dosedanjih razprav zelo puščalo v strani. Mislim, da je Slovenija tukaj v zelo problematičnem položaju. Slovenija je majhna, je majhen trg, tukaj silno težko nastane nov medij, zelo hitro pa pride do monopoliziranja. To načelo konkurence, se to ne bi bilo pozitivno. Seveda sem za konkurenco, se ravno o tem govorim, ampak problem Slovenije je, da zelo težko nastane en nov medij, zelo težko preživi, zelo težko se uveljavi, ker je trg tako majhen, ni kritične mase.
In zaradi tega smo na to še mnogo bolj občutljivi kot morda kakšna večja država. Pa dobro, sam v večjih državah je pa večji trg in je še več konkurence. Ja, mislim, da gre tukaj z neko osnovno matematiko. Ja, poglejte recimo ZDA. Se tukaj se strinjava, ja. če je nesporazum, tukaj se strinjava. Samo za če ni nesporazum, se po mojem razi. In iz tega razloga mislim, da bi te ja. Morali dati še toliko večjo pozornost. Kaj boste delali, gospod?